Kitajka je tečaj, ki ga pripravlja Konfucijev inštitut na Ekonomski fakulteti v Ljubljani. Če vas zanima Kitajska, ponujajo tečaj kitajskega jezika za poslovneže, začetnike, otroke in še mnogo drugih izobraževanj z področja kitajske kulture, zgodovine in ekonomije. Pogooglajte Konfucijev inštitut Ljubljana za več informacij. Hvala. V krci. Ni hao, Matej. Še selekcija? Kaj ja? 很好, zelo dobro. V lekciji 4 IR-SANS smo se naučili reči ime veseli. To je kar pomemben stavek in lepo zveni, ko nekoga spoznaš. 很高兴认识你。很高兴认识你。很高兴认识你. Odgovor na to pa je najboljši, če rečemo 我也很高兴认识你。我也很高兴认识你。 Aha, tukaj si dodala še eno besedo. Wo je, wo pomeni jaz. Kaj pa je? Je pomeni tudi. Tudi mene zelo veseli. Wo. 我也很高兴认识你。 Super. Super sem rekel zato, ker bo dialog zelo enostaven. Dajva poskusiti. 很高兴认识你。我也很高兴认识你. Bravo. Super. Kaj če ponovijo vse, kar so se naučila doslej v enem dialogu? Seveda. 你好，你好，我叫 Matej，你呢？我叫丁丁，这是我的名片。谢谢，不客气。这是我的名片。谢谢你。不客气，你怎么样？还可以。我也还可以。 Je bilo v redu? Ja, Super. super. Bravo. A ponoviva še številke? 1、 1、 2、 2、 3、 3、 4、 4、 5、 5、 6、 6、 7、 7、 8、 8、 9、 9、 10。 10。谢谢。不客气。 Hvala in ni za kaj. Adijo. 再见。再见。